ste naveličeni rednih testiranj in omejitev na mejah. Bi se radi čim prej cepili proti COVID-19, a vaša starostna skupina preprosto še ni na vrsti? Brez skrbi, kajti tu je novi Flop Shop maturitetni tečaj. S pomočjo vpisa na splošno gimnazijsko maturo vas premaknemo z konca na začetek vrste kandidatov za cepljenje. In tako zagotovimo nemoteno preživljanje poletnih počitnic, kjerkoli vam srce poželi. Se bojite, da nimate dovolj znanja za opraviti maturo? Nič hudega, da vas cepijo in ne rabite opraviti, ampak samo opravljati. Edino znanje, ki ga na letošnji maturi potrebujete, je kako plačati našo položnico. Izpitno polo pa mirne duše pustite prazno, medtem ko si v razredu ogledujete maturantke. A ni fajn? Končno nekaj v življenju, kjer je resnično važno le sodelovati. In če kličete v naslednjih 30 minutah, vas poleg na maturo prijavimo še na maturantski izlet. Ker kaj je boljše kot počitnice v Grčiji? Ja, počitnice v Grčiji, skupino najstnic, ki so prvič za cel teden na samem, seveda. No, najstnic, hotel sem reči zrelih žensk, saj so konec koncev ravno kar opravile zrelostni izpit. Vi že veste, ste bili zraven. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.